ustavni členik, mislim, da ni. Poznam pa vlado s polnimi pooblastili in vlado, ki v primeru, če ne, se sestane nov državni zbor ali če je izglasovana nezaupnica, opravlja samo tekoče posle. V tem trenutku ima Slovenija vlado, ki ima polna pooblastila in tako bo ostalo, dokler ne bo ali ena ali druga rešitev sprejeta. To v zvezi s tem, zdaj ob koncu mogoče samo še to, da je nekako žalostno, no, da v času, ko je Slovenija ravno dosegla, ne govorim zdaj o lanskem letu, ampak o recimo, obdobju zadnjih nekaj let, polno mednarodno afirmacijo, ko je pravzaprav dosegla vse zgodovinske cilje, zdaj zaradi notranjih špetirov in zaradi nesposobnosti, da spremenimo nekatere sistemske ureditve v naši ustavi in našem pravnem redu. Nekako prihajamo iz krize v krizo, se ukvarjamo sami s sabo, se gleda na neke, rekel, zelo parcialne interese in se dopušča, da se situacija poslabšuje. Kakšen mandat nazaj so tisti, ki so to počeli, ne, so se tisti, ki so to počeli, igrali z belim kruhom. Ne. Danes se igrajo s črnim kruhom. Ne, v prihodnosti se bomo ukvarjali s skorjami in rženim kruhom, če se bo to nadaljevalo. Hvala lepa. Zdaj sem na voljo za vprašanje, ampak lepo po vrsti, da... Ja. Markovič, Televizija Slovenija. Jaz bi vas vprašala, govorite o finančni perspektivi, zanima me, kdo bo minister za finance, če že veste, a bo to prevzel kakšen od sedajšnjih ministrov, morda vi boste imenovali nove, in kako, kdo bojo vaši ministri čez 22. februarja, ko bo izstopil tudi Desus? Zdaj sem v obe odstopni izjavi ministra iz državljanske liste danes sprejel in sem jih takoj poslal naprej v državni zbor. V skladu s poslovnikom državnega zbora se mora državni zbor z odstopnimi izjavami članov vlade seznaniti na prvi redni seji, to bo naslednji teden. In ko bo to storjeno, boste obveščeni o naslednjih odločitvah. Premenili ste, da smo že v politični krizi. Ta politična kriza se ne nazadnje odraža tudi v ekonomski krizi. Poznamo torej že cene za obveznice, kar je torej tudi že znan podatek. Ekonomisti pa napovedujejo, da bomo po novem zaradi te politične krize deležni tudi vse dražjega zadolževanja. Zanima me torej, kako se boste soočili s to soodgovornostjo. Ne nazadnje, torej tudi ministra, ki sta včeraj odstopila, sta dejala, torej, da v normalni demokratični družbi bi moral premier s takimi očitki odstopiti, vi pa kot da to odgovornost prelagate na nekoga drugega. Torej, boste sprejeli to soodgovornost za ekonomsko sliko, kakršno imamo, in zakaj vendar odlašate, pravzaprav prelagate to odgovornost na druge, ne se drugi odločijo in se ne odločite sami? Torej, sem se odločil in ne prenašam te odgovornosti, povedal pa sem vam, kaj so posledice ene ali druge odločitve. Na vse, kar ste zdaj vprašali, sem jaz prej obširno odgovarjal. Zdaj, če vas moje besede ne prepričajo, si zavrtite film nazaj v leto 2011 in si še enkrat ogledajte, kaj je sledilo izglasovani nezaupnici konec septembra tega leta. Mirko. Premije banke so objavile slabe rezultate, spet zanima me, koliko ocenjujete, da lahko nastala politična kriza v bistvu ogrozi implementacijo sicer že sprejetega projekta slabe banke, pa drugo, približno 7 vsebinskih sklopov ste našteli, zaradi katerih pač Slovenija mora imeti tudi v prihodnjih mesecih vlado s polnimi pooblastili. Zanima me, kaj pa 8. kriterij, kredibilnost predsednika vlade, se to, da vam zaupajo v SDS, najbrž ne more biti dovolj. Mogoče ni dovolj, je pa to zame izjemno pomembno. Ne. Predvsej bolj kot to, ali mi zaupajo na kanalu ali ne. Jaz odgovarjam tistim, ki so me izvolili na, bodi si na funkcijo, ki jo upravljam v stranki, bodi si na funkcijo, ki jo upravljam v vladi. Ne. In tem bom tudi polagal račune, kar se stranke tiče, se je že odločala.
Kar se tiče volivcev, se bodo o tem odločili na naslednjih volitvah. Tako da, kar se tiče kredibilnosti, mislim, da imam jaz glede lastne kredibilnosti precej manj skrbi kot kakšen medij. Ok, mogoče še dve vprašanji. Petra. Se povečujem na resen del vprašanja, nisem govoril. Ja. Zdaj, nisem v resen del vprašanja, pač mislim, da ste s to temo odprli tudi bistvo. Ne? Zdaj, te politične krize ne bi bilo, zagotovo, kolikor ne bi z odločitvami ustavnega sodišča in z vsem tem, kar je prej sprejela vlada in parlament, postalo jasno, da bo šla Slovenija resno v stabilizacijo bančnega sistema, v sanacijo bank, če hočete, predvsem državnih. In če ni postalo jasno, da bo prišlo do združitve upravljanja z državnim premoženjem, iz katerega tako na leto po pavšalnih ocenah, po mojem mnenju, teče kakšnih 200 milijonov za vzdrževanje vsega tistega, če mora pravimo moč v ozadju, vključno za medijsko. Veliko denarja, ki je šlo, bodi si iz slovenskih državnih bank, v obliki kreditov, ki po ekonomskih kriterijih ne bi smeli biti podeljeni, ali ki gredo preko reklam iz državnih podjetij in tako naprej, vzdržuje to, kar vi počnete vsak dan. Zdaj, ali se bo ta politična kriza odrazila do te mere, da ne bo možno vzpostaviti niti kredibilnega in transparentnega upravljanja slovenskega državnega holdinga, niti struktur, ki omogočajo začetek delovanja sanacije bank oziroma Agencije za sanacijo bank, je veliko vprašanja. Ne. Cilj povzročanja te nestabilnosti je ravno to, ne, da se to ne zgodi. Ne. Mi se bomo trudili, da bi bil rezultat drugačen, vi pa lahko pri tem pomagate ali pa škodujete. Ide, prosim. Peter Soldat, Finance. Ker ne odgovarjate na pisno vprašanje, me zanima, je še par stvari iz poročila PKP. In tudi PKP se upravičujem. Da ne tratimo časa. Ne, ker tudi pravite, da niste imeli pač priložnost pojasniti koalicijskim partnerjem, mogoče je boljše, da pojasnete celi javnosti to, ne? Recimo, zakaj poslujete veliko z gotovino? Zakaj avtomobile kupujete z gotovino? A drži, da je tudi vaša žena kupovala avto z gotovino, zakaj sodne takse plačujete z gotovino in koliko jim je v bistvu še brat dolžan iz dediščine. Potem me zanima, ker ste ocenili, da cenitev Gursa ni v redu, me zanima, a boste potem ukinili davek za obdavčitev nepremičnin visoke vrednosti. Potem me zanima, da včeraj je bila preklicana javna razgrnitev trase za tretjo razvojno os, ki gre mimo vaše, oziroma blizu vašega posestva. A ste imeli vi pri tem kaj zraven, ste vi rekli, da mora biti to preklicano? In zanima me še na to, kako bo zdaj stop državljanske liste vplival na sestavo nadzornega sveta SDH-ja, ki je razdeljen med opozicijo pa koalicijo. Tako, samo bistveno vprašanje za osrednji finančni dnevnik. Vseeno odgovoril. Zdaj, kar se tiče poslovanja z gotovino, zelo malo poslujem z gotovino. Vse transakcije, ki so bile gotovinske, sem jaz korupcijski komisiji pojasnil. V pritožbi, ki je bila vložena, je to tudi dodatno natančno pojasneno. In ta pritožba bo predstavljena slovenski javnosti v podrobnosti. Za vsak stavek, ki ga je napisala korupcijska komisija, obstaja odgovor. In takrat, ko bo približno toliko ljudi spremljalo kakšen medij, kot je spremljalo recimo tiste inkvizicijske poglede Slovenije, ne, ker ni bilo nobene možnosti za obrambo, takrat bodo ti detajli tudi predstavljeni. Vsekakor pravočasno, preden bo padla sodba volivcev, ki je tukaj edina relevantna. Dobro, še zadnje vprašanje. Kar se tiče te ene od neuradnih različic tras za
tretjo razvojno os je ministrstvo za promet danes pojasnilo te stvari. Jaz sem o tem, da je to razgrnjeno slišal od sosedov, ki so se razburili, tako da toliko o mojem vedenju. A vi ne bi imeli nič proti, če bi šla praza tam? Jaz to razpravo sploh nisem bil vključen, niti natančno ne vem, kje naj bi šla trasa. Ne. Poleg tega je popolnoma jasno, da ko gre za tretjo razvojno os, nobena trasa, ki predvideva velike viadukte in dolge tunele, ne pride v poštev iz finančnih razlogov. Bus, davek na odločitev nepremičnin, višje vrednosti? Jaz sem glasoval za ta davek. Ne vem, zakaj bi... Vi pravite, da cenitve, oziroma ocene busa niso v redu, ne? Ta davek je nastal na podlagi teh cenitev. No in kaj ima to veze z mojim konkretnim primerom? Jaz sem tisto parcelo Trenti kupil in prodal, preden so bile narejene te cenitve. To nima nobene veze s tem. Dobro, Vera, prosim. Da, sem prej odgovoril. Vera Ladič, Pop TV, premijer pravite, da se ta hit na čelu vlade s polnim pooblastili, ker termina manjšinska vlada naša ureditev ne pozna. Po vaši oceni, kaj pa se bo zgodilo, ko boste izstopila, tako kot napovedujejo, tako v Desusu kot v SLS-u, bo takrat še vedno vlada s polnim pooblastili, kaj takrat? In pa morda glede upravnega spora, ali lahko poveste vsebino tožbe, kaj boste izpodbijali? Izpodbijano vse tisto, kar ne drži, in tega zelo veliko, ne? Med drugim si ključni očitki in jih je zelo enostavno zavrniti. Kar se tiče pa statusa vlade, pa kot sem že dejal, ne, v ustavi ni manjšinske vlade. Še kakšno vprašanje? Dobro, v mikrofon prosim. Gospod predsednik vlade, Zoran Potiš, Delo. Pojasnili ste prej, da predmeta spora tudi danes na vladi niste potrdili, da je bilo gradivo v bistvu slabo pripravljeno. Ali to pomeni, da Slovenija do 11. februarja ne bo ujela tega roka, ki bi dogovorjen lansko leto v Hagu? V čem so težave pri tem predmetu spora? In ali se dogovarjate s hrvaško stranjo, da bi se ta rok za oddajo teh pomembnih dokumentov, predvsem memoranduma, premaknil kasnejši datum? No, jaz mislim, da je Slovenija ta rok ujela. Ne bo pa to odločitev vlade, to bo odločitev državnega zbora in ko bo ta tema v državnem zboru, boste lahko njim postavili vprašanje, sicer so pa je priprava teh gradiv stala, mislim, da slovenske davkoplačevalce doslej 2,5 milijona evrov, nekje je bilo narejeno, tako da pač elementi obstajajo, gre pa seveda za odločitev, za politično odločitev, ki je bo v tem primeru sprejel slovenski parlament. Če že v mikrofon, prosim. Dejali ste, da je bil slabo pripravljen. To je skoraj težko verjeti, glede na to, da se je eno leto to pripravljalo z mnogimi podskupinami, s tujimi advokati, s pomočjo tujih advokatov. Kaj to pomeni slabo pripravljeno? Ne vem. Ko ste vi slab spis napisali v šoli, pa je, ali pa ste slabo odgovarjali na vprašanje, kaj je rekla učiteljica? Prosim. Koliko su zapravo realne šanse da Slovenija ratificira ugovor Hrvatske i Europske unije u idućih mjesec dana i hoće li dalje ustrajati Slovenija u stavu da se ugovor veže, dakle, uz dogovor stručnjaka Arhara i Rogića oko Ljubljanske banke? Zdaj, na prvo vprašanje je teško odgovoriti, ker situacija, v kateri je Slovenija, ni stabilna politična situacija. Ne, za reševanje tega vprašanja bi potrebovali stabilno politično situacijo. Kar se tiče obvez, ki jih je kakšna država sprejela za ratifikacijo mednarodnih sporazumov, je stališče jasno, ne samo Slovenije, ampak tudi Evropske unije. Decembrski svet Evropske unije je sprejel zaključke, ki si jih lahko pogledate. V tistem delu, kjer ti zaključki govorijo o pripravljenosti Hrvaške, da se od Hrvaške pričakuje spoštovanje mednarodnih dogovorov, ključno z sukcesijskimi. Prosim. Amela Čilić, RTL, Televizija Hrvatska. Hoćete li dalje ustrajati na zahtjevu da Hrvatska povuče tužbe protiv za Ljubljansku banku i za ratificiranje,
kao uvjet za ratificiranje? Ja, mislim da sem že prej odgovoril. Ne? Ne gre samo za stališče Slovenije, gre tudi za stališče Evropske unije, da je potrebno spoštovati mednarodne dogovore, ratificirane mednarodne dogovore, vključno z sukcesijskimi. Kar se tiče Slovenije, veste, da je naše stališče, da je bilo to vprašanje urejeno znotraj sporazuma o sukcesiji, ki ga je tudi Hrvaška podpisala in ratificirala in nobene dodatne zahteve tukaj ne pride v poštev. Zdaj mislim, da so vprašanja izčrpana. Hvala lepa. Ostalih točka z dnevnega reda boste obveščeni preko spleta oziroma izjavnih.